Slovenci smo prostovoljci, kar dokazuje tudi statistika. Lani je po podatkih slovenske filantropije 629 prostovoljcev opravilo 41.522 ur dela za tiste, ki so potrebni pomoči. Zato je prav, da se prostovoljcem da priznanje. Danes v okviru nacionalnega tedna prostovoljstva poteka veselni dan prostovoljstva. To je dan, ko se številne prostovoljske organizacije predstavljajo na Prešernovem trgu v Ljubljani. To so mladinske organizacije, organizacije z področja socialnega varstva, duševnega zdravja, podpore z živalmi, športne organizacije, turistične, res prikazana je vsa ta pestrost prostovoljstva v Sloveniji. Namen tedna prostovoljstva je postaviti prostovoljstvo v ospredje tudi takrat, ko ni krizne situacije. In to zato, ker so prostovoljci potrebni in v resnici delujejo v okviru številnih društev vsakodnevno in pomagajo ljudem, pomagajo živalim, skrbijo za pestro dogajanje v krajih, v vaseh in so res pač toliko prepleteni v naši družbi, da si verjetno življenje brez prostovoljskih organizacij niti ne znamo predstavljati. Prostovoljske organizacije so se promovirale preko najrazličnejših animacij in aktivnosti, ki prikazujejo njihove dejavnosti. Tako imamo, ne vem, popravljalnico koles, zadaj za nami se zbijajo veternice, preko katerih pokažemo, da je prostovoljstvo neka energija, ki se vrti. Potem dijaki srednje zdravstvene šole bodo prikazani, naprimer, določene zdravstvene animacije, uživljanja, pa potem številni medgeneracijski centri, od tega, da bodo plesi, od tega, da bo šola zdravja pokazala malo kak potelovadijo, do tega, da se bo lahko tudi kaj dobrega pojedno. Za prostovoljstvo je potrebna individualna odločitev. To posameznika poteka pa kot pomoč prijateljem, sosedom in neznancem ali v okviru društev in organizacij. Prednosti imajo manjši kraji, kjer se vsi poznajo. Kako se pridružiti prostovoljcem? Najbolj enostavno je na tak način, da malo pogledamo, kdo so organizacije v našem okolju, kaj vse počnejo, kaj vse potrebujejo in vsak se pridruži tisti organizaciji, ki je blizu njegovim vrednotam, ki dela na tistem področju, kjer ta oseba želi, da bi se nekaj spremenilo na boljše. Seveda praviš imeti mogoče tudi kakšna znanja, izkušnje, dovolj prostega časa. V prostovoljstvu so enakovredno zastopane vse generacije, velik poudarek pa se daje izvajanju prostovoljstva v šolah. Razpon dejavnosti Štajerskega zavoda Nazaj na konja je zelo širok. Zavod Nazaj na konja smo ustanovili leta 2005 kot odziv na pravzaprav naše potrebe, da naredimo en tak prostor dejavnosti, ki potekajo v naravi, ki vključujejo konje in so odprte za vse, za otroke, mladostnike, odrasle, družine, starejše, osebe s posebnimi potrebami in tiste s težavami v duševnem zdravju. Prostovoljstvo pri njih poteka na več stopnjah, podobno je pri skautih. Delujemo na področju mladih in skrbimo oziroma smo prostovoljci, ki delamo z mladimi in se z njimi družimo v naravi in skrbimo za njihov celostni razvoj. Skauti mlade spremljajo od prvega razreda osnovne šole do prvega letnika fakultete. Prostovoljstvo za skaute je zelo lep način, kako se lahko z mladimi ukvarjaš in pomagaš, da zrastejo, da se učijo preživetje v naravi, da z njimi preživeš kvaliteten čas, da skozi igro spoznavajo svet in da preprosto uživamo. Se mi zdi, da nobena stvar ni pretežka, če se le uživiš vanjo. Poletni tabori so prava priložnost za učenje različnih veščin, ki posamezniku zmeraj prav pridejo. Odzivi? Več kot dobri.